ravno ta povezava na našo izkušnjo kaže, da je Ukrajina še precej daleč stran od tega, da bi bili jedrski objekti resno ogroženi. Objekti delujejo in so priključeni na omrežje in dobavljajo električno energijo, se pravi so v normalnem pogonu. Ta podatek je pomemben in njihovi nadzorni organi tudi delujejo. Mi je pa Miro prej dal še en zanimivo na pol prigodo, kje pa so zaznali povečanje radioaktivnih snovi v okolju, zaznali so jih na ruskih četah, ki so šle skozi Černobilsko cono, ker so dvihali radioaktivni prah. Tako da očitno sistem je deloval, ker je zaznal ta dvih radioaktivnosti, medtem ko tega v primeru teh konkretnih elektrarn v Zaporožju ni bilo. Spravi, elektrarne so zaenkrat, podarjam zaenkrat, normalne obratovanju, seveda je pa cel kup ukrepov možnih, če bi se situacija eventualno poslabšala.